najprej zagotovimo, da imamo audio output in to naredimo z modulom Audio 8, otipkamo v svoj iskalnik Audio 8 in to, kar je najbolj pomembno, nastavimo tukaj, če delate na slušalke, da ste built-in output, če pa delate tako, ko jaz trenutno na sound kartico, ker vam moram zagotavljati čim boljšo kvaliteto zvoka, grem pa na svojo sound kartico, ki je v tem primeru Mixpre. To, kar sem vam že na uvodu rekla, nastavimo tudi buffer oziroma medpolnilnik, ker bomo kar nekaj modulov dodale, pa dosti vas mogoče nima super sposobnega računalnika, nastavite buffer vsaj na 1000 oziroma na 2000. To pomeni, da če bi uživo jaz s tem z MIDI kontrolerjem igrala, bi imela 42 milisekund lega oziroma zamika, ampak v tem primeru to nas sploh ne moti, ker bi nas pa motilo je, če procesor ne more dost hitro procesirati. Tako da nastavim medpolnilnik in jaz zelo rada nekaj, kar mi je tudi default, saj na začetku pri učenju rada preverjam, kakšen signal imam, čist vizualno, ker sem dost vizualni človek in vedno dam tudi scope zraven, zaradi tega, da vidim, kaj se mi s signalom dogaja, preden pride do mojega audio outputa. Pa to, kar imam tudi rada, kar sem vam že omenila, je REC, recorder. Se pravi, zdaj sem dodala dva modula, te, ki preklapljate med svojim VCV-jem pa mojim, ne, med screensharom. Dodali smo, se pravi, audio 8, scope. Na skopu bomo gledali vizualno, kaj se nam s signalom dogaja in potem čisto na koncu pri audio outputu dam tudi rekord, če mi kakšen sample všeč, da ga lahko takoj kot sample posnamem. Pa pri audio outputu, preden pride do audio outputa, to smo tudi že v uvodu omenile, dam VCA mix, ker generičen ta default, se pravi prednastavljen, VCA mix od VCV-ja. In zdaj povežem ta signal. Se pravi, ne rabim na začetku sploh imeti signala, da že vem, kako pravzaprav hočem, da mi output gre ven. Se pravi, iz kanala ena iz mikserja v scope in tukaj vidim, da nimam nobenega signala in z kanala dva v input v scope in vidim, da se mi barva v rumeno spremeni, ker pač je ta zadnji kanal rumen. Ne, prej. Je, Ida. Ja, prosim. Meni je tako čudno, jaz nekatere, recimo audio 8 sploh ne najdem, pa VCA mix tudi ne. Pa scope pa rekord pa, a je to... A si mogoče preveriš v library, glej tukaj gor. Ja, imam update na vse. In greš browse VCV library. Odpreš VCV library in potem, katerega ne dobiš... VCA mix, ja. Moraš seveda biti logirana v ta portal, se pravi, mora tukaj log out pisati, ne? Aha, pa jih sem od... In potem, ja, sem imam included. Potem pojdi še enkrat reštartej VCV, pa poglej, tukaj včasih ti piše, da moraš, tukaj mi išče, pa moraš update all dati. A imaš, no, okay. Če okay. Greš v library, daj update all, pa pol reštarte. Ok, thanks. V glavnem. Potem pa isto naredimo iz outputa, iz scopa, gremo v input device audio 1 in 2. In snemali bomo pa tako, da zajemamo kar iz skopa, lahko bi iz skopa, lahko bi pa iz channel ena ali pa dva iz VCA miksa. Evo, mogoče kar iz skopa gremo. Iz tukaj pa ne gre, kot tale input, od spodi črni, pa pomeni input iz sound kartice, tako da to je druga operacija, ko jo bomo enkrat drugič obravnavali. Ok, zdaj imamo osnovni ta svoj audio output, zdaj pa začnemo dejansko graditi patch, ampak preden to naredimo mogoče, da ne boste tega vedno ponovno rabili narediti, tukaj date v file override template. In ko dam override template, bom vedno, ko bom ponovno odprla VCA
mislim, VCV program, mi bo vedno odprlo že te 4 module na ta način po linka. Ne? To je kar tako useful. Potem pa gremo nekaj odpret, ko mislim, da v osnovnem tem introtu še nismo se dotaknili. To pa je ena stvar, ki daje tako, ko bi rekla, srčni utrip celotnem celotnem peču. Če rečemo, pa spet je treba tukaj malo razmišljati o tem, kaj je sploh celotni, mene recimo namreč to precej motlo, ker celotni srčni utrip neke modularne sinteze je clock oziroma ura, je nekaj, kar daje neke impulze. In mene je na začetku to kar motlo, ker nisem hotla, da mi ritmični impulz definira celotno kompozicijo, ker nisem hotla delati v gridu 4x4. In vam bom pokazala malo, kako z različnimi vplivi, odzemanji in vplivanjem na signal pravzaprav naredimo neko stvar, ki ni popolnoma 4x4 ritmična, ampak ki ima neko poliritmiko, ne, ali pa politonaliko. Zdaj, ker napišemo tukaj clocked in to je en modul od impromptu proizvajalca in kliknemo tega. In tukaj vidimo, da imamo 3 vrste klokov, se pravi, to pomeni, da lahko naredimo 3 zelo različne ritme in na tem gumbu napišemo razmerje, kako se klok obnaša. Više, ko ga nastavimo, recimo 4 pomeni, da bo 16-krat udaril na takt. Se pravi, če imamo osnovni takt 4x4, udari 16-krat na takt, recimo ritem v, tukaj gor imamo nastavljeno 120 BPM-ov. Ne? Če damo pa recimo deljeno s 3, imamo pa potem že nek bolj kompleksen ritem, ki vsako na 1/3 v taktu udari. Se pravi, da je nek počasnejši ritem, ampak da je že recimo ne gre po gridu, ki ga lahko delimo z 2. In isto lahko pa recimo nastavimo tukaj takole ali pa kar pustimo 1, ker bomo za naš patch, mislim, da bomo uporabljali samo clock 1, clock 2. Clock, splošni clock, ki ga imamo tu gor, se obnaša brez sprememb, fiksno po BPM-u, se pravi beats per minute, 120 bitov na minuto, pa lahko seveda to povečamo, pa pomanjšamo, pa recimo, da bomo hotli delati nekaj malo bolj down tempo, malo bolj easy, pa damo tu na 110. Zdaj smo že nek srčni utrip celotnem patchu postavili. In ta clock je nekaj, ki sproža potem s tem klokom lahko sprožamo vse procese, kjer rabimo neke vrste trigger, neko vrsto, neke vrste sprožilec. In kar bomo pa sprožali, bi pa jaz predlagala, da damo nek sekvencer, ki se mu reče ADDR sekvencer. Kdo je že proizvajalec? Lahko tukaj pogledam. Mislim, da je to digitalna verzija. To je sekvencer, ki vidimo, tukaj ima 8 gumbkov, kako vemo, da je sekvencer, ki ga iščemo recimo v iskalniku, vidimo, da spada med sekvencerje. Če iščemo neko drugo stvar, recimo, kot je ta clocked, ki bi isto delali, samo recimo v iskalnik, upišemo clock in potem imamo različne opcije, ki nam delajo clock. Ne? To je samo eden od modulov, ki nam dela clock. Vi jih verjetno, če še niste zelo obogatile svoje knjižnice, verjetno še nimate drugih clock opcij, ampak počasi jih lahko potem raziščete še od drugih proizvajalcev, ampak tok za zdaj. In zdaj potem potegnemo clock 1
ki smo ga nastavili na 16 bitov v klok od sekvencerja. In že vidimo tukaj, da se nam spreminja in klok dela od 0 voltov do 10 voltov triga ta naš sekvencer, se pravi, ga sproža. Vidimo, da lahko nastavimo, koliko korakov bo ta sekvenca imela, se predvaja naprej ali nazaj, se pravi forward ali pa reverse, in kolikokrat se ena sekvenca ponovi. Ja. Hej, oprosti, lahko sem mal dol premakneš, da vidim naslove od zgornjih, ki sem mečken zadi. Naslove od zgornjih? Thanks. Ok, sorry. Jaz imam še en komentar za Stašo, ki je prej govorila, da ne vidi teh modulov. Jaz jih tudi nisem imel, pa sem gotov, da imam še verzijo 1, neki v CVREC, pa zdaj sem update na 2 in zdaj imam vse te. Ja, jaz tudi imam zdaj, jaz sem to že vse naredila. Ja. Okay. Ja. Ok, hvala. Ok, super, hvala. Ja, zdaj imamo osnovni heartbeat, ki ga pošiljamo v sekvenco. Sekvenca je zaenkrat na vse napravljena, na vsaki sekvenci se sproža ista voltaža in je nastavljena na 0 voltov. Bomo videli zelo hitro, kam to pelje. Zdaj pa damo neko stvar, ki se ji reče VCA. Ta načeloma zdaj le v tem primeru ne bomo videli nobene razlike, kaj se s tem VCA-jem dogaja, ampak je samo neke vrste amplifikacija, ker določimo, koliko signala, koliko procentov nekega signala bomo spuščali skozi. Načeloma VCA na tej ravni deluje zgolj kot regulator jakosti. Ne? Ok, pa gremo sprobati, gremo out iz sekvencerja in v VCA, ki nam kontrolira amplitudo, in potem out iz VCA-ja in v signal. Zakaj nam pa signal ne dela? Aha. Ok, sam mal, rabam jaz še kaj tukaj. A ja, seveda, joj, se upravičujem. Iz VCA-ja moramo seveda dobiti še nek audio source. V tem uvodu sem že rekla, da je ta osnovna logika vedno VCO, VCF, VCA. In zdaj tukaj VCO-ja še nimamo. Imamo heartbeat tega patcha, imamo neko sekvenco, ki ta heartbeat razmeče in potem imamo neko amplifikacijo tega heartbeata in zdaj rabimo še VCO. In kar upišemo VCO in en modul, ki sem ga vam predlagala, da si ga downloadate, je Macro Oscillator od Mutable Instruments, oziroma tukaj se mu reče Audible Instruments, se pravi, gremo iz auta in rečemo, da bomo kontrolirali oktave. Večinoma od odzunej, to smo imeli že pri uvodu, od odzunej trigamo VCO vedno preko volt per oktav modulacije signala. Se pravi, karkoli pripeljemo, tudi recimo, mislim, da smo imeli pri uvodu LFO, ki smo ga peljali v oscilator in tukaj isto namesto LFO-a pač tole sekvenco peljemo v volt per oktav od oscilatorja in zdaj to peljemo ven v signal. Ne v, tukaj se doskrat pri tem mikserju zmotim, da dam v volt v CV namesto v in. Se pravi, damo v in od mikserja in zdaj ta zvok je kar annoying, ne? Pa recimo, da delamo stereo. Zdaj imamo na 2 kanalih, levem in desnem. In sam zvok je kar annoying, ne ravno melodičen in zelo repetitiven, nima nobene spremembe. In zdaj, kar hočemo narediti, če delamo nekaj, kar je malo bolj randomizirano, kar ni totalno fiksno in dolgočasno, potem vse te elemente, ki smo jih zdaj zgradili, moramo nekako razbiti in nekako narediti bolj žive. In prva stvar, ki jo lahko naredimo, je, da nastavimo različno melodijo v
tej sekvenci, kar pomeni, da obrnem vseh teh 8 gumbkov od sekvence in mi začne delati neko že malo bolj funny melodico. Ampak ta je repetitivna, ne spreminja se in poleg tega je pa popolnoma nemelodična, nima nobene harmonične kvalitete, recimo. In zato, da bi to, kar se dogaja v tem sekvencerju, pripeljali v neko glasben svet, imamo pa en zelo, zelo zabaven modul, ki vedno super deluje, če hočemo delati kakršnekoli harmonične reči, ki se mu pa reče quantizer, vsi moduli, vsem modulom, ki kvantizirajo, se reče quantizer, ta konkretni, ki ga bomo mi uporabljali, se mu reče quantum. In kar quantum dela je, če si predstavljate, da imate neko lestvico, recimo, da je to C mol lestvica, ki ima nekaj znižanih tonov. Če hočemo približati to našo dost atonalno zadevo v C mol lestvico, moramo na tem kvantumu obklikati tiste tone, ki ustrezajo recimo določenemu scaleu oziroma določeni lestvici, določenemu tonalnem spektru. In če vidite, tukaj so te gumbi, ki so hashtag 1, hashtag 2, se pravi številka, to so številke, če si predstavljamo na klaviaturi, kjer je ena oktava obsega 12 poltonov, se pravi, koliko 5 poltonov pa 7 celih tonov. Ta oktava obsega tudi od C do C, se pravi, imamo C, D, E, F, G, A, H. Aha, C, D, E, F, G, A, H in potem imamo še poltone. In če gremo gledati po... In kar nam quantizer dela, je to, da ko enkrat izberemo določene tone, nam vse tone, ki niso tonalno, ki so po voltaži blizu nekega tona, ampak niso popolnoma ustrezne, to voltažo prilagodi, da prinese nek atonalni ton, ki ni v lestvici, da nam ga pripelje v to lestvico. Se pravi, se nam tako, kot da bi jih poravnal, kvantizer nam poravna atonalne naključne tone v neko izbrano lestvico. In recimo, če izberemo lestvico C-mol, ne vem, če ste tisti, ki ste hodili v osnovno glasbeno šolo, C-mol obsega C, D, S, F, G, As, pa H, meni se zdi, in seveda C. In potem izberemo lahko recimo naključno en akord, ki obsega recimo 5 tonov iz te lestvice in to je C. Potem recimo C, D, S, C, D, E, F, pa G. Pa as, pa hes recimo. In zdaj smo izbrali neko lestvico in če to isto melodijo, ki smo jo naključno izbrali na sekvencerju, najprej peljemo v kvantizator in potem ven iz kvantizatorja v volt per octave od oscilatorja. Zdaj pa že vidimo, da se nam nekaj malo bolj tonalno dogaja in kar nam pa sekvenca dela je pa to, da glede na to, kam nastavimo posamezno sekvenco, recimo tukaj ima minus 5 voltov, to pomeni, da nam bo v C2 lestvico to prineslo, ne v C4, ne? Če pa tukaj naravnost
nastavim, mi bo pa v C4 recimo lestvico preneslo, tako da mi transponira te tonalne sklope ne samo po eni oktavi, ampak jih nastavi in jih pošterka na nek način v to lestvico po celotnem tonalnem spektru, mislim, da 8 lestvic. In zdaj, če se malo poigrate, zdaj boste tudi videli, da vaš peč bo vaš oseben naključen peč, ki ne more biti isti kot moj peč. Doskrat slišim, da eni ljudje hočejo svoje peče za sebe držati, ampak meni se zdi recimo to totalni nonsens, zaradi tega, ker vsakič, ko nastaviš recimo sekvencer malo drugače, bo recimo cela kompozicija ali pa cel peč zvenel totalno drugačno. Tako da ta peč, ki ga zdaj delam, zveni drugače kot tist peč, ki sem vam ga poslala, zveni drugače kot peč, ki sem ga uporabila za SoundCloud in drugače kot vaš patch. Potem vam bom tudi pokazala, katere vse gumbe se splača obračati in spreminjati, zato da dobite nekaj recimo melodičnega, recimo že če dam, clock bomo tukaj še dal, ok. Ok, zdaj pa ker mi recimo še glasbeno nekako ni všeč je, da je zadeva zelo flat in da še vedno zelo, recimo ne, še vedno je zelo repetitivno. Ne? In kako ponovno vplivam na to? Ena stvar, ki jo recimo lahko naredimo, da zveni celoten patch malo bolj spacey, malo bolj recimo prostorski, je, da ga uplemenitimo s panningom in z reverbom, se pravi, to je tisti del, ki je VCF, ne? Ko ustavimo med VCO in VCA, lahko ustavimo še VCF, se pravi filter. In ta filter se pri nas, bomo uporabili dve metode filtracije, eni se reče plate AU, to je en tak ful bogat, včasih celo preveč bogat reverb in damo stereo sliko iz oscilatorja v reverb in ga peljemo nazaj v input od VCA-ja in dobimo veliko bolj prostorsko sliko, mogoče malo celo preveč. Lahko ločujemo tudi med levim in desnim, tukaj zgori imamo en gumb, ki je za pre-delay, ki malo, še malo bolj prostorsko recimo stvari naredi, lahko malo kinemo tudi wet, da ni tok velik prostor, da ni tok ogromen reverba, ki tukaj ga je res velik. To se potem boste še po samem srečanju se lahko še igrate s svojim patchom, malo umilite difuzijo, ker tukaj osnovno je nastavljen zelo, zelo močen reverb, pa lahko malo znižate vse te gumbe, zaradi tega, da ne dobivate toliko ogromnega prostora. Še ena stvar, ki jo lahko naredite za prostorskost, že pri tem uvodu sem omenjala eno reč, ki vpliva na levi, desni kanal in bi mogoče še en drug modul uporabili od Bog Audio, ki se mu reče kar pen. In kako pen naredimo? Ne? Smo ga že v tej vadnici imeli, ampak samo tako, da ponovimo. Se pravi, iz inputa ena, grem tukaj v input ena in iz outputa oscilatorja grem v input ena in z drugega outputa oscilatorja v input dva in potem levo peljem v levi kanal reverba in v desni kanal reverba, ampak vidim, da se nič ne naredi. Najprej moram nastaviti razmerje med levo in desno. Nastavim recimo spodnji kanal, da se nahaja bolj na desni strani, zgornji kanal, da se nahaja bolj na levi, ampak da se bi mi pa dejansko neka občutna razlika tukaj dogajala, se pa moram pa v bistvu najdeti neke vrste način, da signalno vplivam na te spremembe levega in desnega kanala. In zdaj se bomo srečali z eno izjemno pomembno zadevo,
je sekvencer, ki producira bogate in raznolike kontrol voltiče. Tega nisem omenila v uvodu, ampak učiteljica, ki je mene učila, VCV, je imela zelo lepo prispodobo, kako razumeti, kaj je pravzaprav CV, ne, control voltage. Ona je rekla, control voltage je tako kot ghost hand. Če hočeš nekaj, recimo v tem primeru hočemo, da se nam zvok premika iz leve proti desni in to lahko delamo manualno, ne, da obračamo gumb levo desno, lahko pa si sposodimo ghost hand, se pravi CV, in peljemo noter CV in CV svojo voltažo nam nekako generično ali pa generirano, no, bom rekla generirano, spreminja voltaže pri neki funkciji. In to bomo v našem primeru naredili z nekim digitalnim orodjem, ki se jim mu reče digitalni sekvencer. Vox Glitch, mislim, da ne obstaja fizični modul za to, ampak da je sam digitalni modul in zdaj vidimo, da je tukaj prazna zadeva. Tukaj od spodi imamo 6 outputov CV-ov, 6 outputov gate-ov, se pravi, kar bogata zadeva, zelo raznolike stvari, iz veliko teh ghost hand-ov lahko sproduciramo s tem. In kako to naredimo? Najprej moramo nek signal pošiljati v ta sekvencer in to naredimo na isti način, kot smo naredili že pri tem ADDR sekvencerju. Se pravi, moramo peljati noter nek step, pa lahko peljemo kar clock ena od našega clocked in vidimo, da se je začela tukaj premikati po tej, to je kot po taktih, po časovni liniji se je začela premikati neko zaznavanje, ampak to, da bi pa dejansko se kaj spreminjalo, moram pa kar narisati neke vrste sekvenco. In zdaj recimo hočem, da je oblika spreminjanja control voltiča za moj ghost hand, za recimo levi kanal mojega panninga, take oblike, tukaj izbiram s tem belim gumbkom, izbiram, kje sem, da sem pač na prvi sekvenci, na prvem CV-ju in zdaj sem zgenerirala nek output in zdaj tega pripeljam v levi kanal mojega levega desnega panninga. In na ta način sem že naredila neko spreminjajoči se panning pri mojem outputu. In na isti način naredim z naslednjim kanalom, spet narišem neko poljudno sekvenciranje, pa recimo, da je malo bolj razgibano, pa da ima kar neke lukne vmes. Recimo pri panningu bo to malo motlo, pa recimo, da rečem, da nimam luken, ampak takole. In potem peljem CV2 v CV input od pena. Kar je meni fino, recimo pri VCV-ju je, da ne moreš narediti ilegalnih povezav, se pravi lahko v CV peljem, ne moram pa peljati nekam, kjer je output, recimo, lahko samo v input peljem. Še ena zadeva pri tem digitalnem sekvencerju, ki jo danes ne bomo rabile, s tem sekvencerjem tukaj od spodi v tej urodni vrstici lahko naklikam tudi na kakšen način se mi bo gate trigal. In tukaj lahko določam tudi gate, če ga rabim za kakšno drugo mašino. Se pravi, ta sekvencer dela 6 različnih CV-ov in 6 različnih gate-ov. Zdaj se mi levo-desno že premika, ampak zdaj pa nekak srčika današnjega peča. Je pa ena reč, prej sem rekla, da tale CV, ta VCA deluje zgolj kot gumb za določanje amplitude, ampak ni čist tako. Če probate spremeniti tukaj voltažo, procent voltaže, ta VCA ne vpliva samo na, v bistvu ne vpliva na jakost audio output signala, ampak na jakost voltaže,
pri posamezni sekvenci. Se pravi, nekako se te voltaže seštevajo. Če si predstavljamo, da v sekvencerju ADDR imamo tukaj 8 različnih korakov in pri vsakem koraku smo nastavili drugo voltažo, potem od te voltaže procente nastavimo, koliko procentov te voltaže se bo, bo outputalo, bomo nastavili v VCA-ju. In tukaj, če tole spreminjamo, boste že opazili, da dobite eno strašno lepo, melodično, skor kičasto kompozicijo, recimo temu. In se že recimo nekaj ful zanimivega začne glasbeno tukaj dogajati, sploh če to igramo živo. In zdaj, kar sem jaz delala pri unem treku, ki sem ga objavila na SoundCloudu, sem vzela eno zadevo, ki se ji reče MIDI to CV. To zdaj trenutno ne rabite. Tega ne delati tisti, ki nimate MIDI, a večina vas nima MIDI. Vam bom potem, ko se bomo spet gledali v živo, vam bom pokazala, kako recimo ena od takih MIDI zadev zgleda. Ampak samo to, da veste, spreminjanje tega VCA-ja, ki ga zdaj delam z rokico, ne, lahko delam z nekim eksternim fizičnim urodjem. V mojem primeru je to recimo Arturia in samo nastavim z kakšnim velocityjem, sprožam recimo klavijaturo in bolj ko udarim po klavijaturi, več tega VCA-ja dobim, bolj ko nežno igram klavijaturo, bolj se mi nežno manj procentov dobimo v VCA-ju. To za vas trenutno ni pomembno, sam tisti, ki imate, MIDI kontroler je lahko to zelo na simpel način, na ta način sprobate. No, ampak da bomo govorili o tem, kar imate vsi dostopno, bi pa rekli, kaj zdaj rabimo, da bomo ta VCA, da bomo dobili nek ghost hand, ko nam bo ta VCA spreminjal. Seveda, najbolj enostavna stvar je, da gremo na tretji kanal našega digitalnega sekvencarja, nastavimo neko random sekvenco, peljemo to sekvenco v sivi input tega VCA-ja in vidimo, da nam uživo že spreminja. Zdaj, če poslušate svojo melodijo, zdaj pa totalno ne flat že, ne? Zdaj pa totalno spreminjajoča se, kar naprej je drugačna. Zdaj, če malo bolj počas damo tole sekvenco tu gor, se nam bo neka sekvenca del časa odvijala in bo mogoče glasbeno še bolj zabavno. Zelo zabavno je tudi, če gremo to sekvenco reverse. S tem lahko bogato spreminjate recimo, kako se vam sekvenca odvija oziroma dogaja. S čimer lahko še recimo kontrolirate, pa nekaj česar se še nismo dotaknili, ta oscilator smo sam prepeljali noter, pa nič pravzaprav spreminjali, s čimer se zelo lahko igrate in totalno spreminjate neko barvo tona in način obnašanja, se pravi morphing tona. To dodajemo s to opcijo za timbre, se pravi za barvo tona, pa za morphing tona. Lahko tudi tu frekvenco oscilatorja določimo, kjer določimo splošno nižjo ali pa višjo frekvenco oziroma ton oscilatorja. Potem imamo tukaj še pitched models pa noise percussive models, s čimer lahko naredimo recimo nekaj zelo ritmičnega. Ali pa nekaj malo bolj, recimo, melodičnega. S čimer dobimo, recimo, zelo raznolike. Zaradi tega meni, recimo, ta modul dosti všeč. V fizični opciji se mu reče plates, ne makro oscilator, tako kot v VCV-ju, in ima zelo, recimo, bogate te digitalne synth in percussive opcije. Lahko bi tudi tukaj noter te CV-je, ki smo naklikali, s temi CV-ji lahko dodatno
tudi uplemenitimo in spreminjamo recimo barvo, pa potem nastavimo recimo, da se barva nekak spreminja, tukaj v tem gumbku, pa isto morf lahko spreminjamo z enim od teh CV-jev. Čak, da vidimo, če bi še kaj spreminjali. Zdaj pa, če hočemo še malo bolj kompleksno vplivati na to, ker še vedno recimo lahko na nek način to sekvenco po nekem času začnemo prepoznavati, nam postane malo dolgočasno, če bi radi te CV-je, te CV opcije, ki jih imamo, še bolj naredili random, potem poklikamo še ostale tri CV-je, narišemo random neke sekvence za četrtega, petega in šesti CV. In če potem te CV-je poskušamo naključno peljati v to naše spreminjanje VCA-ja, ker zdaj je to dokaj fiksno, pa samo ta prvi kanal peljemo noter, je pa ena stvar, ki se ji reče sequential switch, kjer nam switch tako kot gumb, ne, spreminja neko sekvenco. V iskalnik switch napišemo in temu se reče sequential switch 8-to-1, tale bo. In zdaj lahko vse te CV-je, se pravi tale CV, vse te teh šest CV-jev naključno pripeljem noter v tale switch. In potem in potem output od tega sequential switcha mislim, da peljem ja, sem noter. In zdaj mi bo veliko bolj randomiziralo, zaradi tega, ker mi bo po switchu vseh teh šest inputov razdelilo na 8 različnih sekvenc, 8 različnih stepov in dobim veliko bolj, veliko bolj živahno, pa lahko te sequential switche tudi zelo veliko spreminjam, pa preklikam in dobim veliko bolj, recimo temu, raznoliko melodijo. Zdaj, čist za konec, bi rada še eno stvar probala na tem sekvencerju. Čisto na koncu, v tem sekvencerju imamo eno zadevo, ki se ji reče range. Če se spomnite iz te teorije, iz uvoda, sem vam malo omenjala mal mi tu nekaj nagaja. Rada bi malo bolj napotiho dala, da me sploh slišite. Omenjala sem vam fazo, oziroma, da je zelo bistveno, v katerem rangeu faze od ničle se dogajajo voltaže, input voltaže, ki določa spremembe voltov v signalu. In tukaj, če desno kliknemo, vidimo, da imamo range določen in je zelo bistveno, v kakšnem rangeu voltaž sekvencer sploh oddaja oziroma spreminja ta signal. In če probate recimo nastaviti na mesto od minus 10 do plus 10 na od nič do 10, dobimo popolnoma druga neka razmerja tonalna, ne? Ker dobimo popolnoma druge voltaže, ki rezultirajo preko tega VCA-ja, pa v ta quantizer in dobimo čist drugo melodijo ven. In če grem zdaj od nič do 5, ponovno dobim neko čist drugo tonalno kvaliteto. In zdaj, kako ta peč, ta zvezek, ki smo ga danes zvezali, igram,
je, da uporabljam spremembe pri vseh teh nastavitvah, ki sem vam jih pokazala. Mogoče pri oscilatorju, nastavimo tembr, morfing, dodajamo različne moči, CV-ja v ta dva gumba. Spreminjamo, mogoče naredimo nekaj, kar se reče modularna tonalna sprememba v klasični glasbi, pa recimo grem iz C-mola v recimo G-mol in sam spremenim na mesto asa, dam A ton in se mi bo že recimo nek tak zelo drugačna glasbena kvaliteta začela dogajati. Recimo, ali pa odzamem en ton, ali pa dodam en ton iz C-mola, recimo. Ne? Se nam bo to tudi spreminjalo. Potem pri VCA-ju lahko pustimo te randomizirane sekvence, ki jih seveda spreminjamo lahko z našim sekvenčnim gumbom, sekvenčnim switchom. Potem seveda lahko tukaj range spreminjam pri sami sekvenci range faze, range voltaže. Lahko spreminjam tudi same te gumbe v sekvencah in ponovno dobim popolnoma drugo kvaliteto in seveda lahko tudi spreminjam v živo digitalno nastavitev našega tega izvornega sekvencerja, plus lahko vplivam na clocked, ki lahko gre veliko hitreje ali pa ful počasneje in je ful bolj dreamy in je ful bolj drony. Lahko spreminjam koliko delaya, koliko prostora bom imela, koliko hitro se mi levo desno spreminja in mislim, da je to za danes vse in na koncu, če mi nekaj všeč, dvignem audio in začnem to snemati. Ok. Bo to dosti za danes, zdaj pa odpiram mic za vprašanja.